Gledate Gorenjska poročila na GIP TV. Fatima Galjaševič, strokovna delavka Ljudske univerze Jesenice, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Kdo izvaja projekt Skupaj v digitalni svet? Ja, na Ljudski univerzi Jesenice izvajamo projekt Skupaj v digitalni svet, ki ga financira Evropska unija iz Evropskega socialnega sklada skupaj z Ministrstvom za digitalno preobrazbo. In kje se izvaja ta projekt? V sklopu projekta izvajamo na Jesenicah, v Kranjski Gori in pa v Žirovnici. Projekt, ki so v bistvu računalniški tečaji, kratki, učinkoviti 10-urni tečaji. Na njega se lahko prijavijo prav vsi, ki so starejši od 30 let in si želijo naučiti nekih osnov ali pa nadgraditi svoje digitalne kompetence. In kakšen je interes za projekt Skupaj v digitalni svet? Interes je ogromen, ampak na srečo tečaji potekajo v vseh občinah vse do konca tega leta. Vse prijave so možne, absolutno še vedno. Naslednji tečaj, ki bo na Jesenicah 22.11., tako da vsi tisti, ki bi si želeli prijaviti, ki se želijo dodatno dvigniti svoje digitalne kompetence, lahko pišejo na mail info@lu-pika.jesenice.net ali pa mogoče pokličejo na telefonsko številko, ki se je izpisala na ekranu. In kdaj poteka ta projekt? Je to zvečer, je to dopoldne, je to popoldne? Projekti so večinoma trenutno v popoldanskem času, izjemoma pa tudi v dopoldanskem, torej lahko izbirajo med različnimi termini vsi tisti, ki bi se želeli prijaviti in sami si izberejo tisti termin, ki jim najbolj odgovarja. In kdo se najpogostejše prijavlja? So to mlajši, starejši? Ali je različna populacija? Populacija je totalno in popolnoma različna, torej imamo upokojence, ki bi se želeli naučiti mogoče nekaterih osnov, za katere niso imeli priložnost, imamo pa tudi osebe, ki vsakodnevno delajo z računalniki, ampak zavedamo se, da tehnologija predvsem digitalna napreduje in v bistvu iz dneva v dan lahko izvemo nove stvari in to se pri nas seveda vsi lahko naučijo. Torej, hvala lepo za tale pogovor in seveda vabljeni vsi tisti, ki potrebujejo te veščine. Tako je, dobrodošli prav vsi.